uspele tudi do 48 stopinj Celzija, zaradi česar je najmanj 40 ljudi potrebovalo zdravniško pomoč. Po podatkih Agencije za okolje bo jutri sprva oblačno, padavine bodo ponihale. Čez dan se bo delno razjasnilo, nastalo bo nekaj ploh. Jutranje temperature bodo od 11 do 16, na Primorskem okoli 19, dnevne od 20 do 24, na Primorskem okoli 28 stopinj Celzija. V četrtek in petek bo pretežno jasno in postopno topleje. Podatke o prometu. Podravska avtocesta je zaradi prometne nesreče zaprta na razcepu Draženci proti Ptuju. Zaradi več prometnih nesreč je promet oviran tudi na avtocestnem odseku Šentilj-Maribor pred priključkom Maribor-Sever. Na mariborski vzhodni obvoznici med priključkom Maribor-Center in počivališčem Maribor proti Šentilju. Na primorski avtocesti na obvozu Razdrto proti Kopru ter na cesti Trojane-Zagorje pri Kiselcu. Glavna cesta Kranj-Spodnji Brnik je zaradi prometne nesreče zaprta pri letališču Brnik. Zaradi del so na mariborski vzhodni obvoznici v obi smeri zastoji med počivališčem Maribor Center in razcepom Dragočova, na gorenjski avtocesti pa pri Podtaboru proti Karavankar. Ura pa bo zdaj 17 in 4 minute.